Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Kaj je pokazala revizija v naši največji državni banki? Kdo je kriv za slabo poslovanje bank in kako bo potekala sanacija bank v novem gospodarskem paketu, razmerah v Evropski uniji in v upravljanju z državnim premoženjem ter o napovedih opozicije, o interpelacijah in konstruktivni nezaupnici. O tem z nocojšnjim gostom oddaje Vroči stol predsednikom vlade Janezom Janšo, ki bo odgovarjal tudi na kritike nekdanjega predsednika Milana Kučana, češ da poteze vladajoče politike, ki je komentiral poteze vladajoče koalicije, češ da nastopa z aroganco moči in ustrahovanja v povsem negotovih razmerah. Dobro večer, gospod Janez Janša. Dobro večer. Morda bi najprej začela z današnjim blogom Jožeta P. Damjana, ki vas nekako obtožuje, da ste krivi za povečanje slovenskega dolga oziroma da se je za 1,3 milijone država bolj zadolžila, kot bi se morala. Kaj pravite na te kritike? In s čem je to utemeljil? Z vašimi izjavami, da bi Slovenija utegnila potrebovati finančno pomoč Evropske unije. No, to me je zelo razočaralo, ker prvič jaz tega nisem rekel na vprašanje, ali bo Slovenija kdaj zaprosila za pomoč Evropske unije oziroma za pomoč iz evropskih reševalnih mehanizmov za slovenske banke, sem jaz dejal, da ne vem, ker vlada pač ni imela in tudi še danes nima vseh podatkov. Tako da, mislim pa, da je problem, no, pri takšnih komentarjih nekoliko globlji. Ne. Jaz se spominjam začetka 90-ih let, takrat, ko je Slovenija prvič po osamosvojitvi, ko je Demosova vlada dobila v roke izropane slovenske banke strani prejšnjih oblastnikov, ko je Slovenija prvič sanirala banke. Ne. Takrat je v nekem trenutku svetovalec Svetovne banke, dr. Pleskovič, dal izjavo o Ljubljanski banki, ko je dejal, da bi jo bilo treba, mislim, da razdrobiti in potem posamično sanirati. Slovenski medijski prostor se je potem, medijski in mafijski prostor, ne, oba sta se potem z njim ukvarjala nekaj tednov in ga malo da ne naredila v slovenski javnosti za glavnega krivca za tisto lukno v bankah. Ne. Zdaj, meni je žal, da dr. Damjan skuša slediti tem vzorcem, veste. Španija, ne, ki so včeraj odobrili 30 milijard evrov pomoči v prvi tranši za reševanje bančne situacije v Španiji, je še maja letos zatrjevala, da ne bo potrebovala nobene pomoči. Španski predsednik vlade je zelo izrecno, ne, na tiskovnih konferencah in tudi na sestankih v Bruslju, na nekaterih sem bil sam prisoten, dajal zelo kategorične izjave. Junija smo ponovno sedeli skupaj na Evropskem svetu in kredibilnost Španije, španske vlade, španskega predsednika vlade je bila tam zelo omajana zaradi teh njegovih izjav, ker je zatrjeval nekaj, kar se je čez dva meseca izkazalo, da ni imel realne slike in da temu ni tako. In seveda jaz na tako lahak način lastne kredibilnosti in kredibilnosti slovenske države ne mislim zapravljati. Ne. Naš problem niso takšne ali pa drugačne izjave o stanju. Naš problem je stanje samo. In če kje bo tem na področju financ, dolgoročno z blefiranjem zadev ni možno ukrotiti. Bo Slovenija, recimo, če bo potrebovala pomoč, ne, to je predvsem odvisno od tega tudi, kakšno je pravzaprav stanje v slovenskih bankah. Ne. Precej je bilo govora o tem tudi na današnji koaliciji sinočne izjave ene od koalicijskih partnerjev oziroma predsednika ene od koalicijskih partnerjev, gospoda Karla Erjavca, da zahteva točne podatke o stanju v največji državni banki, v Ljubljanski banki. Ne. Kakšno je pravzaprav po teh prvih revizijah stanje, koliko je teh slabih terjatov, ali gre za
so te številke točne, da gre za okrog 3 milijarde slabih terjatev oziroma da slovenski bančni sistem, da nekako je za 6 milijard slabih terjatev v slovenskem bančnem sistemu? Zdaj, to težko potrdim in tudi težko zanikam. Upam samo, da temu ni tako. Vlada naj bi se jutri seznanila z stanjem v eni od slovenskih bank, v Novi Ljubljanski banki. Kakšno je stanje v drugih, dveh državnih, pretežno državnih bankah in v ostalih bankah, lahko ugibamo na podlagi relativno skopih informacij, ki jih imamo od Banke Slovenije. Pred dvema tednoma smo imeli z ministrom za finance sestanek z guvernerjem Banke Slovenije, kjer so ga zaprosila, da tudi Banka Slovenije pripravi za državni zbor neko poročilo o stanju v slovenskem bančnem sistemu in tudi svoj pogled na to, kako vidi reševanje tega stanja. Zdaj, dva tedna sta minila po današnjem pogovoru z guvernerjem banke. Lahko rečem, da tega poročila ni, niti predlogov, kako to stanje reševati. Obljubljeno je za konec meseca. Bo pa guverner Banke Slovenije verjetno na izredni seji državnega zbora naslednji teden na zaprtem delu poslancem stanje in tisto prvo stanje, do katerega so prišli oziroma ki ga imajo, verificiranega in tudi predloge za reševanje tega stanja vseeno predstavil. Takšen je bil najin današnji dogovor. Guverner pravi, da je stanje, mislim, vsaj po nekaterih izjavah medijskih, da je stanje boljše, kot se prikazuje v medijih, da je ta finančna luknja oziroma teh slabih terjatev precej manj, kot pa špekulirajo medije. Ne. Verjetno za Ljubljansko banko pa imate dokaj točne podatke, verjetno, ne, kakšno je stanje v Ljubljanski banki. Kot rečeno, te podatke, to poročilo, koliko je natančno, težko rečem, ne, ker ga sem ga videl, ker smo ga vsi dobili, sem ga pa danes še v celoti prebral. To poročilo vlada obravnavala jutri, poslušali bomo tudi poročilo Ministrstva za finance in na tej osnovi bo mogoče možno kaj več reči. Jaz osebno mislim, da je stanje deloma boljše od tega, kar se prikazuje s temi govoricami o 6 ali pa 8 milijardah ali celo več včasih, ne, zaradi tega, ker vse te terjatve, ne, tudi tiste, ki so označene za slabe, imajo za sabo ne vse, ampak vsaj nekatere določena zavarovanja, ki so realna. Ponekod je tega mogoče samo 10%, ponekod je tega 60%, kar se da znižuje to številko, če govorimo o Ljubljanski banki nekako 20%, se špekulira. O nekih številkah, kot že rečeno, jaz ne želim špekulirati. Razumem. Mislim, da je situacija preveč resna, da bi to počeli. Je pa seveda tudi odvisno, kako ceniš ti neko podjetje, ki ti je dolžno in trenutno ne more vračati kredita ali pa prosi za reprogram. Odvisno je tudi, koliko je to podjetje zadolženo pri drugih bankah. Tako da samo na podlagi slike ene banke ni možno verodostojno sklepati o tem, kakšno je celovito stanje, kako resno je celovito stanje v slovenskem bančnem sistemu, ker tega tudi ne predstavljajo, sestavljajo samo tri pretežno državne banke, ampak tudi druge banke. In ja. Med temi so nekatere, ki so dobre in so nekatere, ki so slabe. In to je vse, da je, ko gledamo z vidika potreb slovenskega gospodarstva, potreb po kreditiranju, je pravzaprav vseeno, ne, ali gre za privatno ali za državno banko, katerakoli deluje in je dobra, je pač plus za slovensko gospodarstvo. Z vidika davkoplačevalcev pa seveda to ni vseeno. Ne. In zaradi tega je skrb vlade najprej posvečena pač bankam, ki so na plečah ponovno slovenskih davkoplačevalcev in ravno zaradi tega zdaj iščemo rešitve, kako bi ta del problema sanirali brez neposredne obremenitve davkoplačevalskih žepov, ki so že trpeli v zadnjih letih in bodo očitno tudi še v prihodnjih letih, ker 3 leta smo z veliko hitrostjo tonili v krizo
in približno enak čas potrebujemo, da ponovno pridemo na površino do kisika. Zato iščemo načine, kako bi ta problem v državnih bankah vendar le rešili tako, da to ne bi direktno obremenilo davkoplačevalcev. Zato je tudi en od glavnih namenov ustanovitve tega slovenskega državnega holdinga, o katerem teče beseda v zadnjih dneh. Zdaj, samo eno vprašanje še. O krivcih oziroma zahteva, se nekateri koalicijski partneri zahteva, da bi točno šli po kreditih. Kdo je bil odgovoren za te nezavarovane kredite? Mislite, da bo prišlo tudi do procesuiranja teh ljudi, ki so bili odgovorni recimo za dajanje recimo 50 milijonskih kreditov enoosebni družbi ali pa... Vi ste to napovedovali takrat, ko se... To ni samo zahteva enega ali pa nekaterih koalicijskih partnerjev, to je soglasna zahteva vlade potem, ko smo razpravljali na parih sejah o dokapitalizaciji Nove Ljubljanske banke in ko smo kljub sklepu, ki smo ga sprejeli, zaman čakali na poročilo o slabih naložbah. In bomo to dobili vse šele naknadno tukaj. Mislim, da ni nikakršnih razlik ne vladi, ne v koaliciji, da je potrebno ugotavljati posamično odgovornost. Sicer ta sanacija ne bo zadnja. To, da kar se nam danes dogaja, je deloma posledica gospodarske krize, del teh slabih terjatev je pač rezultat tega, da tudi dobro podjetje, ker ni nihče, nekdaj dobro podjetje, ker ni nihče špekuliral z naložbami ali pa z lastninjenjem, enostavno zaradi gospodarske situacije niso sposobno vračati kreditov in tukaj bi težko iskali zdaj neko objektivno odgovornost v smislu tajkunstva, kot se včasih vse daje v isti koš. Je pa seveda drug del teh kreditov, zelo pomemben del v tej strukturi, še lahko sodimo na prvi pogled, kjer pa je šlo za tako imenovano tajkunsko ali pa tovarišijsko posojenje, ko je nekdo poklical kolega na bank in mu je ta brez zavarovanj ali pa brez ustreznih zavarovanj odobril kredite v vrtoglavih višinah. Tukaj je potrebno ugotavljati individualno odgovornost. Kolikor bo sanacijo vodila ta vlada, se bo to tudi zgodilo. Ob prenosu teh slabih naložb se bo vsaka posamično pregledala tudi z tega vidika in jaz upam, da bodo pristojni organi to tudi sankcionirali. Upam tudi, da bo generalni državni tožilec k trem prioritetam dodal tudi pregon tiste vrste gospodarskega kriminala, ki povzroča družbi največ škode in seveda te špekulacije v bančnem sistemu zagotovo sodijo mednje. V tem trenutku žal z njegove strani to še ni prioritet. Zdaj imamo pravzaprav dve smeri tega. Mogoče bi najprej rad razčistil vendar le ta del, kaj se je dogajalo takrat oziroma ob dokapitalizaciji Nove Ljubljanske banke. Vi ste bili takrat na Evropskem svetu, mislim, oziroma svetu ministrov. In kaj je pravzaprav bilo v ozadju te odločitve KBC-ja? To se je precej špekuliralo. Zakaj se je KBC odločil tako in vam tega niso sporočili, ker bi verjetno lahko še kaj naredili takrat, oziroma spremenili te odločitve. Je pa seveda to povezano, vemo, da je povezano to z državno pomočjo KBC-jo, ker pač Evropska komisija zahteva, da KBC odproda nekatere deleže v nekaterih bankah. Kaj je pravzaprav ozadje tega zadnjega zapleta bilo za to dokapitalizacijo? Zdaj, kaj je vse v ozadju, jaz težko špekuliram, lahko sicer ugibava tukaj, ampak ne bo daleč prišla. Formalen razlog je ta, ki ste ga navedli. KBC je sam, je banka, ki je bila sama v težavah, v določeni meri je še vedno v težavah, dobila je 8 milijard evrov državne pomoči. Ob dovoljenju za to državno pomoč je morala pristati na to, da se bo dezinvestirala med naložbami, iz katerih se bo umaknila je tudi naložba v Sloveniji, se pravi v Novi Ljubljanski banki. In to je njena obveza, ki jo mora izvršiti do konca tega leta.
Evropska komisija bi sicer pristala na to, da seveda KBC ne zapusti Nove Ljubljanske banke, tako kot je pač obljubil ob sprejemu tistih pogojev do konca tega leta ali kadarkoli, pod pogojem, da se KBC dezinvestira nekje druge. Te odločitve pa ni vlogi. Kakšna je natančna situacija KBC-ja kot banke v celoti? Jaz ne vem. Mislim, da nihče v Sloveniji ne ve. Nihče nas ni natančno seznanil. Priznali so, da so še vedno seveda v določenih težavah in povedali so tudi odkrito, da oni niso sposobni, tudi če bi zdaj za teh nekaj 10 milijonov evrov dokapitalizirali Novo Ljubljansko banko, oni niso sposobni do konca leta potem, tudi v primeru, če očistimo bilance, odkupiti deleže v Ljubljansko. Ja, niso sposobni vložiti večje količine novega, svežega kapitala, kar banka nujno potrebuje in je to pač naslednji korak. In smo se dogovarjali za to, da skupaj iščemo še tretjega partnerja. Zdaj, v kateri smeri bo šlo to reševanje? Nekaj ste že povedali o tem reševanje Nove Ljubljanske banke. To se pravi, iskalo se bo v vsakem primeru vsaj v tem letu dni tuje investitorje, oziroma nekoga, ki bo pač to banko kupil. Je tako, v bistvu. A si mogoče želite kakšne specifičnega lastnika Ljubljanske banke boste, recimo, če bi imeli na voljo ali kitajske, ali japonske, ali nemške, ali, ne vem, ruski, ameriški kapital, recimo, kako se boste odločili, ne? Zdaj, situacija ni takšna, kot si je verjetno predstavljala še do pred kratkim velika večina slovenskih davkoplačevalcev, češ da, ali pa kot so si predstavljali poslanci opozicije pred dvema tednom ob razpravi državnem zboru, da je tam dolga vrsta tujcev, ki hočejo na vsak način pobasati to slovensko nacionalno srebrnino in da se bodo kar stepli za te deleže. Te vrste ni. In je tudi ne bo, nobenega ne bo v tej vrsti, dokler ne bo znano natančno stanje, dokler tega stanja ne priznamo. Ne glede na to, za koliko bodo pač poskočili obresti na naše obveznice kratkoročno in dokler ne sprejmemo tudi ustrezne rešitve. Torej, glasovanje o tem državnem holdingu v državnem zboru naslednji teden bo tukaj ključen signal. Če bo ta zakon sprejet, potem mislim, da so potencijalni partneri, ki bodo pripravljeni pričeti prve preliminarne pogovore. Če pa te rešitve ne bo, pa seveda ne bo nikogar in mi lahko hodimo okoli in ponujemo to banko in ne bo pač nihče kup. Zdaj, to se pravi, te slabe naložbe bi prevzel ta holding za upravljanje državnega premoženja, bi to bila neka plačljiva zadeva, bodo banke zakaj dobile za to bistvo premoženje ali bodo s tem pravzaprav očistile bilance in bodo v neki boljši kondiciji vse za prodajo, ali kako bo ta sistem potekal, ali bo država izdala obveznice za to premoženje? Seveda izdaja obveznice je pač neizogiben del tega posla, vendar pa je pač ključni del te rešitve ali pa te formule v tem, da z prenosom teh slabih naložb na neko posebno družbo znotraj tega holdinga pridobimo nek čas, v katerem se lahko del teh terjatev seveda tudi pokrije, tudi 100%, kakšna čez nekaj časa tudi več, ker računamo, da čez nekaj let ob oživljanju gospodarstva bodo pač delnice zrasle in pri nekaterih naložbah je pametno počakati. Pri drugih naložbah so verjetno kakšne druge možnosti za reševanje teh podjetij, ki dolgujejo, če grejo te naložbe v ta holding. Banka sama pa ima tukaj omejene mehanizme. In poleg tega ni naloga banke, da
sanira gospodarstvo, naloga banke je, da kreditira gospodarstvo, da zagotovi to življenjsko tekočino ekonomiji. Torej, z tem inštrumentom ali pa z tem prijemom bi na nek način zavarovali žepe slovenskih davkoplačevalcev, da pač preko dodatnih mehanizmov, ki jih s tem dobimo, to pokrijemo na drug način, kot pa z neposredno obremenitvijo, s povečanjem davkov, dajatev, trošarin in tako naprej. To se pravi, to ne gre, mislim, je... Ne bi se prenesli samo slabi krediti, ampak tudi zavarovanja in vse tisto, kar stoji za tem, tam, kjer to je. To se pravi, ne gre za čisto idejo slabe banke, ampak po vsebini je to nekako, po vsebini je ta prenos pomeni, da se banke razbremenijo teh slabih terjatov z tem holdingom slovenskega za upravljanje državnega premoženja. Ja, ampak s tem, da z neko dodano vrednostjo, ne, kjer bi v določenem času. Zdaj, neka klasična slaba banka je banka, kamor pač preneseš te naložbe in te stvari se potem likvidirajo in to smo že imeli. Ne? Zdaj, takšno slabo banko smo imeli v letih 93 in potem, mislim, 3 leta. To je bila agencija za sanacijo bank in ta agencija je likvidirala te slabe naložbe in se potem ukinila. Ne? Tukaj pa gre za pač dolgoročno reševanje in tudi za poplačilo, kolikor je mogoče. Teh luken iz teh zavarovanj. To se pravi, večina energije bo pa vendarle usmerjeno v iskanje, da se v tem letu najde investitor oziroma kupec, predvsem za novo Ljubljansko banko, kaj bo z novo kreditno banko in z ostalim. V bistvu imate kakšen scenarij glede tega? Se izdelava kakršnih koli podrobnejših scenarijev za posamično banko, dokler ni jasnega stanja, je lahko Sizifovo delo. Tako da bodo ti koraki postopni, ugotovitev stanja in potem reševanje, s tem, da bo ta mehanizem preko holdinga seveda prišel v poštev za vse državne banke. Zdaj, v holdingu se bo znašlo tudi drugo premoženje, mislim, to se pravi upravljanje. Vse državno celotne, premoženje. Vse državno premoženje. Zdaj, problem je nastal predvsem v koalicijskih strankah, ali bo kakšen delež teh prihodkov bo šel v pokojninsko blagajno. Ne, v bistvu, ne, tu so različne variante. Gospod Terjavc pravi celotno oziroma 10%. Ne. Kaj bo ostalo zunaj tega državnega holdinga oziroma kakšen delež bo šel v pokojninsko blagajno? Ne gre za to, da to ostane zunaj holdinga, gre za to, da bo holding, da bo namen holdinga, da bo holding funkcioniral tudi z namenom, da polni pokojninsko blagajno in na ta način razbremenjuje neposredne pritiske na plače in proračun. Tukaj bo prišlo do povečanja obveznosti, do pokojninske blagajne, vsaj takšen je predlog, ki se meni zdi smiseln, ki sicer treba pač to luknjo pokrivati iz proračuna, tako da bo ostalo teh 50 milijonov, ki je zdaj obveza kapitalske družbe do pokojninske blagajne. Temu pa se bo dodal še določen odstotek od vsake prodaje premoženja, ki je zdaj v portfelju kapitalske družbe. In bo šlo tudi to direktno v pokojninsko blagajno. Skratka, upokojenci, če zdaj govorimo v teh terminih, bodo z ustanovitvijo holdinga okrepili kapitalski del pokojninske blagajne. Zdaj, danes je pač koalicija, poleg tega, da so govorili o tem holdingu, ne, na začetku je bilo kar precej nasprotovanja, vendar v 3 urah mislim, da je bilo v bistvu soglasno nekako sprejeto, da pač se ta odločitev sprejme zjutraj na vladi, ampak govora pa je bilo tudi o pokojninah, ne, ki so pač v zadnjem času zbudile precej negodovanja, znižanje pokojnin. Ne. Zdaj, finančni minister pravi, da je prišlo tudi do nekaterih napak, ki jih pač ni bilo predvideno v tem
interventnem zakonu. Kaj se bo zgodilo s temi pokojninami, predvsem recimo s temi 16.000 pokojninami, ki so bile znižene? No, prvič je treba definirati, kaj pokojnina je. Ne? Zdaj, tehnično vzeto je pokojnina tisto, kar bo midva, če bo to dočekalo, dobivala iz pokojninske blagajne na osnovi prispevkov, ki jih vsak mesec te plačuje ob izplačilu plače oziroma osebnega dohodka. To je pokojnina, ne? Ki je pravica vsakega, ki je to plačeval. Vendar pa se danes ob pokojnini izplačuje tudi različni takšni ali drugačni transferi, dodatki za rekreacijo, za različne stvari. In to ni tisto, kar nekdo dobiva kot pokojnino iz naslova plačanih prispevkov. In zakon o uravnoteženju javnih financ je posegel samo v ta del. Ni posegel v tisto pravo pokojninsko blagajno. Posegel je samo v stroške proračuna, ki nastajajo zaradi izplačila teh razno raznih dodatkov, 53 različnih kategorije, o pokojninah. Ljudje seveda to dobijo o pokojnini in mislijo, da je to pokojnina. Pač posameznik to niti ne loči. Za vlado je pa za parlament, pa za davkoplačevalce v celoti, pa je to zelo pomembno, ker je treba vsako leto, mislim, da smo morali lani zagotoviti iz proračuna več kot 250 milijard evrov za te dodatke in te transfere. To so v glavnem socialni transferi, privilegiji, tudi izjemne pokojnine, borčevske pokojnine, nadomestila na podlagi zakona o popravi krivic in tako naprej. Zelo veliko je teh kategorij. Tukaj bi lahko organizirali 10 vročih stolov za razpravo o tem, katera teh kategorij je upravičena in katera ni upravičena. Zdaj, vlada tega časa ob sprejemanju zakona o uravnoteženju javnih financ seveda ni imela. Skušali smo slediti nekemu osnovnemu principu pravičnosti, pa se tudi to ni dalo. Recimo, ena od dilem, ki še vedno obstaja kljub temu, kar je bilo sprejeto v zakonu, je, kako tretirati posameznika, ki dobiva že 30 let nek dodatek, ne? Ali pa 20 let in teh je kar veliko. In tistega, ki dobiva enak ali celo manjši dodatek, šele 2 leti. Skratka, če bi res hotel zagotoviti polno pravičnost, potem mislim, da bi morali tisto bolj poseči v dodatke, ki jih izplačujemo iz proračuna že 10 let, pa se to ni naredilo. Šlo se je pač na neko, kolikor je možno, pravično rešitev, s tem, da so tukaj obstajali limiti in kadarkoli je tak poseg šel pod povprečno pokojnino, ne, ali pa pod povprečen znesek pokojnine, je učinek prenehal delovati. Tako da ni nobenega drastičnega primera, ko bi ta zakon o uravnoteženju javnih financ kogarkoli spravil v socialno stisko. Kdor to trdi, potem seveda trdi, da je prvorazredni upokojenec, drugorazredni so pa tisti, ki pa za 40 let delovne dobe dobivajo manj kot 500 ali pa 600 evrov pokojnine. Jaz bi prosil režijo, če lahko pokaže vprašanje. Mislim, da mi smo postavili vprašanje, ali ste za ukinitev privilegiranih pokojnin in seveda vabimo gledalke in gledalce, da sodelujejo v naši anketi in se odločajo o tem, ali podpirajo to ukinitev privilegiranih pokojnin ali ne. Zdaj, precej revolte je bilo pri borcih narodno-osvobodilne vojne, potem pri nekaterih, ki so služili v jugoslovanski armadi in pač so dobivali pokojnino. Zakaj, mislim, a ste posebej se odločali o tem, da borčevske pokojnine znižate, ali je to bilo ravno posledica tega sistema, ki ste ga razlagali? Ja, mislim, da je minister že tisočkrat v zadnjih tednih pojasnil, da seveda ni šlo za to, da bi se znižali ti dodatki samo eni kategoriji, ker čeprav meni osebno se zdi krivično, ne, ampak isti odstotek velja za borčevske pokojnine, ki se izplačujejo tam od 60-ih let, ne, 40 let in je Slovenija dala za to
najmanj 4 milijarde evrov. Ne, najmanj 4 milijarde evrov ni šlo, ne, je šlo ne za borčevske pokojnine, ampak za te dodatke k borčevskim pokojninam. Ne za tisto, kar je bilo izdela te pokojnine, ker večino ja. Ljudi teh ima tudi... Šlo je, gre, tukaj gre za dodatke, ki se plačuje iz proračuna, kar je treba posebej izbrati iz davkov, pa iz prispevkov ljudi, tudi tistih, ki živijo na robu preživetja. Zato, da se plačuje nekomu, ki pač s tem dodatkom dobi tudi ne, preko 2000 evrov pokojnine. 4 milijarde evrov je šlo za borčevske dodatke, doslej odkar se izplačuje tam od 60-ih let prejšnjega stoletja. Če bi to vlagali v infrastrukturo, potem imela recimo Slovenija danes moderne ceste povsod in železnico na ravni francoskih ali pa nemških ali pa za 10% višji standard ali pa plače in pokojnine. Pa so se včasih odločili, da bodo pač nagrajevali nekoga, ki je bil na neki strani ali pa ima takšne ali drugačne zasluge. Zdaj se jaz ne spuščam v to, ali, so, ali je to upravičeno ali ne. Skratka, te milijarde so, so nekam šle. Ne. Zdaj, na drugi strani pa imate recimo žrtve vojnega ali pa povojnega nasilja, ki te dodatke, ki so bistveno manjši od, od borčevskih, dobivajo še nekaj mesecev ali pa nekaj let. Ne? In enako se je poseglo, ne? Z istimi odstotki in z istimi limiti se je poseglo v oboje. In tisti, ki govori, da je šlo tukaj za ilustracijo, mislim, če se kdo upravičeno pritožuje, tukaj so to žrtve nasilja, komunističnega nasilja ali pa žrtve povojnega ali pa vojnega nasilja, ki imajo to pravico šele nekaj časa, šele iz na podlagi zakonov sprejetih po osamosvojitvi in demokratizaciji. Ampak jaz nisem videl nobenega od teh, si da so vložili ustavno pritožbo, nisem pa videl nobenega od teh, da bi prav na glas protestiral. Pa bi, mislim, da bolj upravičeno od nekoga, ki ima to pravico že, že desetletja. No, pa še to je pač treba povedati, da ne glede na to, da bi mogoče ne, morali nekoliko bolj skrbno ne, in nekoliko bolj ne, globoko porezati tiste privilegije, ki obstajajo že dolgo časa, se pač to ni naredilo in da so tukaj določeni cenzusi in limiti uveljavljeni pri vseh kategorijah. Recimo, tako kot je pri teh dodatkih neka meja, mislim, da 1450 evrov, kot kapica na vrhu, je taka meja tudi pri porodniških. Ne? Zdaj, če je sprejemljivo to, oziroma če smo v taki situaciji, da se je morala omejiti najvišja porodniška, ne glede na to, kakšna je plača tiste, ki je, tistega, ki je na porodniški, na 1450 evrov, potem se mi zdi, da je pravično, da se to zgodi tudi pri teh dodatkih. Sicer je vse sporno in če bomo to popravljali, potem bo sistem popolnoma porušen. Je pa res, da smo mogoče v teh izračunih kakšno kategorijo, oziroma da so tisti, ki so delali te izračune, kakšno kategorijo pač napačno uvrstili ali pa da je zdaj, ko se ti dodatki splačujejo po novem zakonu, ponekod čisto tehnično prišlo do kakšne napake. Zato bo vlada dela analizo teh učinkov, tako glede na sam sistem, ki je bil vzpostavljen. In zaprosili bomo spis tudi za analizo teh pritožb. Tako da bomo videli, zdaj, kaj od tega je upravičeno, kaj ni upravičeno in koalicija je to že nakratko obravnavala. In tudi vlada bo za primere, kjer bomo ugotovili, da so stvari nesorazmerne, ali pa da je prišlo do napak, predlagali popravke. Ne. Ne bomo pa seveda ukinjali tega 143. člena, ker če bi to naredili, kar predlaga opozicija, potem bi na letni ravni izgubili preko 30 milijonov evrov, ki jih nikje vzeti. Ne. Potem bi pa dejansko morali poseči v tisti del pokojnin, ki se izplačuje na podlagi vplačanih prispevkov, in jaz mislim, da je nekateri ravno to želijo, skratka, da bi se pozabilo, ne? Kako je nekdo prišel do neke ravni, pristaja se na neko ravnilovko, mimo grede. Na ta način je hotela zaobiti ta problem tudi pokojninska reforma v lanskem letu. Oni so šli na
znižanje standardov vseh upokojencev brez tega, da bi se lotili teh dodatkov. Dobro, jaz predlagam, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo po oglasih. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če ostanemo na teh pokojninah, pričakujete kakšno odločitev ustavnega sodišča, pričakujete oziroma ali je možno, da pride tudi do referenduma še okrog pokojnin? Torej, možnosti, da bi o zakonu o uravnoteženju javnih financ bil razpisan na referendum, ni več, ker so roki mimo in zakon pač velja in bo veljal tako, kot je, dokler se pač ne spreminja. Manevrskega prostora za kakšne velike spremembe ni. Jeseni se bomo soočili z novim paketom, ko bo potrebno ponovno zategniti pas. Poleg tega pa se meni zdi tale razprava zdaj o teh posegih, o te dodatke, ki se izplačujejo v pokojninah in se plačuje iz proračuna, nekoliko hipokritična, ne? Ker prejšnjem mandatu je prejšnja vlada in prejšnja vladajoča koalicija ukinjala kmečke pokojnine, mislim, da 15.000 ljudem, ki so ravno tako dobivali te pokojnine oziroma transfere iz proračuna, ker pač niso uplačevali prispevkov. Takrat ni bilo nobenega kravala, nobenih odmevov na to temo. Skratka, kaže, da za nekatere od te države obstajajo prvorazredni in drugorazredni državljani. Ne. Ko se enim je malo, in se je to opravičevalo s tem, da se ni uplačevalo v blagajno in da je kriza, takrat ni bilo nobenih protestov in nobenega medijskega razburjanja. Ne, zdaj, ko se pa jemlje tistim, ki imajo nadpovprečne pokojnine in niso izplačevane na podlagi vplačanih prispevkov, je pa zelo veliko te hipokrizije. Jaz razumem vsakega, ki bo zdaj dobil nekoliko manj, če ne more biti zadovoljen. Tudi mi nismo zadovoljni, vlada ni zadovoljna in ni nič vesela, da smo morali to narediti in to predlagati. Koaliciji smo se o tem pogovarjali, nihče ne more reči, da ni bil informiran, zdaj vsak ukrep je bil obrazložen, dolgo časa smo zadevo usklajevali. Mi bi bistveno raje povečali transfer in dodatke, če bi bil denar in pokojnine in plače. Še posebej tistim, ki so 40 let delali in imajo danes manj kot 500 evrov pokojnine. Vem, da se to pač v tej situaciji ne da. Ne. Zaradi tega, ker smo morali popuščati tako ob usklajevanju v koaliciji, kot tudi na pogajanjih s socialnimi partnerji, je zakon o uravnoteženju javnih financ tako ali tako zakon, ki ima manjše učinke, kot bi bilo potrebno, in to smo tudi povedali. Konec leta nam bo manjkalo nekaj 100 milijonov, oziroma že prej, in z razno raznimi ukrepi bo pač treba to vrzel zapolniti in za naslednje leto, oziroma za naslednji dve leti, bomo morali jeseni, ko bomo sprejemali proračuna za leti 2013 in 2014, žali Bog ponovno predlagati nekatere dodatne, tako imenovane varčevalne ukrepe oziroma porezati določeno porabo, ker tega denarja enostavno ni in jaz ne vem, kaj ne še naredim. Apeliram na slovensko javnost, da to razume. Mi smo se v zadnjih treh letih zadolžili preko vsake mere. Zdaj treba vračati naslednje leto. Bomo poleg vsega tega, kar zdaj plačujemo, potrebno, da če dodatnih 100 milijonov za obresti, za te dolgove in manevrskega prostora enostavno ni. Oktobra, ko se bo začela ta proračunska razprava, v Sloveniji bodo pač tele polemike ob teh zniženih dodatkov zgledale kot neka slaba šala, ne? Ko se bomo soočili z dejanskim problemom. Zdaj, mislite, da je to povezano, mislim, ta reakcija v zvezi z, predvsem z temi bočevskimi dodatki in katerimi drugimi dodatki povezana tudi z nedavnimi dogodki, povezanimi z proslavo, ko pač prapoščaki zveze Združenj borcev niso bili povabljeni oziroma niso nastopljeni in je nastala zaradi tega polemika. Nekdanji predsednik Milan Kučan je nedavno, mislim, da v soboto, rekel, očital, da
Zelo kritičen je bil do potez vladajoče politike, ki po njegovem mnenju nastopa z aroganco moči, z ustrahovanjem po vsem negotovih razmerah, zato je bilo nujno neko zavezništvo politike z državljani, da bi ti vladni ukrepi bili v skupno dobro in bi se bremena pravično porazdelila. To je dobesedni citat tega, kar je predsednik države govoril, nekdanji predsednik države. Zdaj, večino tega, kar je bilo rečeno, je popolnoma irelevantno. Zdaj, to, da nekdo, ki je bil dolga leta, desetletje pravzaprav v vrhu totalitarnega režima, ki je drastično kršil človekove pravice, da ta zdaj predava demokraciji po človekovih pravicah, je, se komentira samo po sebi. Na ta glavni očitek pa je vendarle treba dodati, da smo mi te ukrepe, ki jih bivši predsednik predsedstva in države in CK-ja kritizira, uskladili s socialnimi partnerji, da nihče ni predlagal referenduma, da smo vložili 2 meseca trdega socialnega dialoga v to, da smo dosegli to zavezništvo z državljani. Zdaj, če je pogoj za soglasje to, da nihče v stanovnikovi organizaciji ne bo nezadovoljen s temi ukrepi, potem je to najbrž misija nemogoča. Ne? In tudi ta organizacija bi se morala odločiti, kaj bo. Ali bo veteranska organizacija, ali bo politična organizacija, ki organizira procesijo na magistrat in prosi nekoga, naj ustanovi stranko in kandidira, ali pa je to druščina, ki skupaj z gospodom Pogačarjem in Ramin Vestom mešetari za nepremičninami. Ne? Vse troje hkrati ne moreš biti. Zdaj, če še ostanemo samo pri tem, ne? On, predsednik, nekdani predsednik pravi, da to samovoljnost vidi v izganjanju zvezde, preimenovanje vojašnic, odpovedovanju proslav, spreminjanju državne himne, izseljevanju ustavnih sprememb, izločevanju in izbrisanju celih kategorij državljanov, razsojanju legitimnosti volitev, nespoštovanju sodišč, odrekanju pristojnosti moralnim maturitetam na neposrednih volitvah, izvoljenem predsedniku republike po narejanju dokumentov, da ne naštevam, bistvo, to je bilo vse rečeno v tem govoru. Kot rečeno že prej, ne, irelevantno. Smo v 21. stoletju, Slovenija je v Evropski zvezi in v NATO. Če kdo misli, da je dolgoročno možno spreminjati stvari nazaj pred ustanovitvijo Prve republike oziroma pred letom 91, potem mu je seveda v demokraciji dovoljeno, da živi v teh iluzijah, ampak to se pač ne bo zgodilo in tudi pogledajte, zvezde kot nekega simbola, ki ga lahko nek posameznik, če se je dejansko boril za karkoli se je pač boril, ne, in ima do tega pozitiven odnos, ga lahko nek posameznik ceni, tudi neka veteranska organizacija lahko to je simbol, uporablja pač, in tako naprej, ampak ja. Po drugi strani se je pod tem simbolom, ne, pobilo na 10 tisoče ljudi v Sloveniji, na 100 tisoče ljudi, ki danes živijo v Sloveniji. Je takrat v teh pobojih izgubilo sorodnike, prijatelje, znance, otroke, starše in tudi včasih, ko je bil to zapovedan totalitarni simbol, ki je bil ta totalitarni simbol zapovedan državni simbol. Ta simbol ni bil sposoben združevati ljudi. V času, ko je bila na drugi strani prisila, se pod tem simbolom ni zbiralo 100% Slovencev ali pa državljanov. Zdaj pričakovati, da bo ta simbol združeval ljudi v svobodi in demokraciji, je še toliko bolj iluzorno. Zato smo se ga tudi znebili. Ne? Odbor za državno proslavo, ki je doživel toliko kritik, predvsem predsednik, je pač dobil navodilo, da pripravi prireditev tako, kot je bila takrat, ko smo se osamosvojili. In takrat smo zastava z rdečo zvezdo spustili z droga. Ne? Do takrat je bila še državni simbol. In je nadomestili z novo zastavo. In od takrat naprej imamo Slovenci simbole, ki ne delijo, ne, ki, pod katerimi se lahko vsi, ne glede na politično ali takšno ali drugačno prepričanje,
združujemo in to je treba negovati in državne proslave in takšne dogodke je dejansko potrebno očistiti vsega drugega. Tukaj so nacionalni simboli, so državni simboli in to je tisto, kar nas lahko združuje. Zdaj, karkoli se tukaj umeša, je povzročanje delitev in nikoli ne deli tisti, ki prisega na skupne državne simbole, vedno deli tisti, ki skuša usiljevati ideološke ali pa nacionalne simbole, ali pa totalitarne simbole. Zdaj, dobro, mislim, sicer bi še imel zvezi s tem, kaj zaprašati, ampak če gremo še na eno temo, ki je tudi zelo aktualna, ne, to so te odškodnine izbrisanim, ne, v bistvu, ne, tu je bilo kar nekaj izjav danih, ne. Najbolj je znemirila javnost izjava gospoda generalnega sekretarja vlade Predaliča, ki je pač napisal na blogu, da bi bilo dobro, da bi del tega denarja izbrisali in namenili tudi učenje slovenskega jezika. Zdaj, kaj se je dogajalo na medmrežju, težko komentiram, ker nimam časa tega spremljati. Verjamem pa, da potekajo tam zelo zanimive diskusije. Ta sodba Evropskega sodišča se neposredno nanaša na 6 primerov. Jaz težko rečem, ali so to teh 6 primerov upravičenih ali neupravičenih. Glede na poznavanje te situacije, vem, da je v tej kategoriji tako nekaj upravičenih primerov, ker je bila dejansko storjena krivica, ker si od njih zahtevalo, da si uredijo status, pa tega niso mogli, ker so imeli dokumente, bodi si nekaj v Bosni, ker je bila vojna in tako naprej. In za te primere se mi zdi prav, da se jih posebej obravnava in da se tudi popravi krivico. Po drugi strani pa vem, iz poznavanja konkretnih ljudi, ki tukaj nastopajo, iz poznavanja njihove vloge v času osamosvojitve, pa tudi potem naprej v balkanskih vojnah, da gre za špekulante, ki si niso hoteli urediti statusa, ki niso verjeli v to, da bo Slovenija preživela kot samostojna država, ki so grozili fizično svojim sosedom, ki so si pa uredili status in državljanstvo in tako naprej, in ki so začutili neko povezano s Slovenijo šele potem, ko so ugotovili tam sredi 90-ih let, da so tu boljše pokojnine. Da so pokojnine v Sloveniji 10-krat večje kot v Srbiji ali v Bosni in da je tukaj pač vse boljše in ta pritisk se je še okrepil, ko je šla Slovenija v Evropsko unijo, ko je seveda šengensko območje, evro območje in vse ostalo nekaj, o čemer lahko žal mnogi na Zahodnem Balkanu, mnoge države samo sanjajo kot to kratkoročni perspektivi. Zato je treba te stvari ločiti in ta vlada bo to tudi naredila in seveda ni res, da so sodbe Evropskega sodišča nekaj, o čemer se sploh ne sme diskutirati in tako naprej. V Evropi je na stotine primerov, ko je to sodišče nekaj presodilo, pa so države ravnale enako, recimo to sodišče je Angliji še zdavne naložilo, da mora urediti volilno pravico za zapornike, ne. Anglija tega enostavno ne naredi, ker smatra, da je to pač v nasprotju z vrednotami, ki tam vladajo in seveda nobenih sankcij ni zoper državo. In tudi Slovenija zagotovo ne bo izplačala 500 milijonov evrov odškodnine tako imenovanim izbrisanim, ne glede na to, kako bi kdo to sešteval. Imamo utečen sistem izplačevanja odškodnin, bilo bi naravnost groteskno, če bi zdaj nekdo za to, ki je dejansko doživel krivico ob izbrisu in še bolj groteskno, če bi nekdo, ki je špekuliral takrat, danes dobil 20, 30, 50 tisoč evrov, nekdo, ki pa je bil leta v nacističnem ali pa komunističnem taborišču, pa 3-krat manj. Zdaj, če ostanemo pri tem denarju, v bistvu Slovenija, cena denarja se je znatno podražila v zadnjem času, v bistvu za kratkoročne zakladne menice, recimo na 3%. To je v bistvu zelo velika podražitev denarja, to se pravi, si niti ne bi mogla posoditi v bistvu tega denarja v tem trenutku.
Glede, mi smo do 7-odstotnega pribitka na obresti za desetletne obveznice prvič, mislim, da prišli decembra lanskega leta ali januarja in potem se to malo spusti, malo dvigne. Ne? Ni kakšnih drastičnih padcev. Nažalost, v glavnem smo bili pod to mejo v teh zadnjih 6 mesecih. Ni pa to nekaj, kar bi seveda omogočalo Sloveniji, da se še naprej zadolžuje. To zadolževanje je enostavno predrago, zato je tudi potrebno izbrati drugo pot, ki ne bo obsodila na propad tudi prihodnje generacije. In ravno to dela vlada, to je težko. Ni to prijetno delo. Nismo pa edini, ki to počnemo. Ne. Večina evropskih držav je ali to že naredila, ali pa to počne v tem trenutku. Zdaj, če ostanemo pri tem, ne, pri tej nedavnih odločitvah Evropske unije, ne, kjer so 4 predsedniki institucij Evropske unije so razgrnili vizijo te prihodnosti Evropske unije, ki naj bi rešila krizo in ohranila ta nov projekt, ne, v bistvu, ne. Zdaj, štiri stebre te prihodnje arhitekture Evropske unije so to so bančna unija, fiskalna unija, krepitev ekonomska unija in krepitev demokratične legitimnosti in odgovornosti. Nekakšno je vaše stališče o tem, bo Slovenija je, vi ste že v bistvu v svojih izjavah podprli te, ravno te ukrepe? Ja, ta zadnji Evropski svet, ne, kjer smo poslušali prvo poročilo oziroma osnutek tega poročila, ne, ki ste ga zdaj deloma citirali, je bil zelo zanimiv, ne, ker ko je bila razprava o tem, je bilo veliko skepse, ne, do teh predlogov nadaljne integracije, tako do bančne kot do fiskalne unije. Ampak zdaj čez nekaj ur, ne, se je itak bilo zelo dolga od popoldneva do naslednjega jutra do 5 zjutraj. So si nekateri začeli premišljati? Ne, smo sprejeli ukrepe, ki so šli natančno v to smer. Ne. Smo sprejeli ukrepe, na podlagi katerih je zdaj možno neposredno recimo reševati banke v posamičnih državah članicah evroobmočja. Ne, da bi za to jamčila država, v bistvu, ne? Ja, ampak hkrati, ne, to marsikdo pozablja, hkrati pa se vzpostavlja centralni evropski nadzor nad temi bankami in zdaj, če mene vprašate, je oboje dobro, ne, je oboje dobro in to v veliki meri predstavlja korak, ki odpravlja del vzrokov, zaradi katerih smo prišli v to krizo, iz katere se zdaj Evropa, še posebej pa Slovenija, koplje zelo počasi. To se pravi, če gremo na neko... Ni pa ta vizija končana. To je bilo poročilo o prvem osnutku. Gre za dokument, ki dejansko ni obstaja. Gre samo za ideje. V oktobra naj bi bil predstavljen predlog in zdaj dokončno naj bi to vizijo sprejemali na decembrskem Evropskem svetu. Mislim pa, da bo do takrat del tega, kar je tukaj predlagano kot vizija, doživelo že praktično potrditev, ker Evropa nima kaj drugega, kot da zelo hitro sprejema te ukrepe in ti ukrepe gre lahko samo v eno smer, to je v smer večje integracije. Zdaj, hotel sem sam še eno stvar, to se pravi, je že rešeno ta dilema okrog recimo Španije, a bo morala španska država jamčiti za recimo te kredite ali ne, bistvo, recimo, ki jih zdaj Španija dobiva, teh 30 milijard, ki jih dobiva za sanacijo bančnega sistema. Dokler ta mehanizem ne bo začel delovati, bojo morale države še vedno jamčiti za... Ja, ta ESM mehanizem še ne velja, ker pač ni bil ratificiran v zadostnem številu držav in seveda do takrat, dokler se ne uveljavi, Španija dobiva to pomoč formalno na podlagi pravil igre, ki veljajo. Ne. Tudi, ki so veljali za Grčijo in... Tako in je. Za... Vendar je pa bil dogovor in to je tudi v zaključkih Evropskega sveta, da takoj, ko se pa nov mehanizem uveljavi, se ta pomoč pretransformira v ta mehanizem. Zato je to seveda za Španijo zelo ugodno. Ker tukaj je velika razlika, ker če bi Španija pač dobila to pomoč kot država in bi potem španska država
s to pomočjo sanirala banke ali delala kaj drugega, bi se morala zavezati bistveno strožjim pogojem, tako kot so se morale Portugalska, Irska in še posebej Grčija. Ker pa gre zdaj samo za bančni sektor, bodo obveznosti države v okviru tega, kar so itak že obveznosti ali pa priporočila strani Evropske komisije glede na reformni program ali pa glede na mehanizem za uravnoteženje proračunov, s tem, da bo to mogoče dobilo nekoliko bolj obvezno naravo, pa Evropska komisija bo nekoliko bolj bedela nad tem. Ne bo pa šlo za recimo izvlačenje ali pa reševanje celotne države, ampak samo bank. To je to tudi recimo za javno mnenje v Španiji nekaj povsem drugega, kot pa je to, kar se je dogajalo na Portugalskem ali pa še posebej v Grčiji. Gre pa v javni dolg ta pomoč, mislim, te kredite gredo? Ne gre. Ne gre. Ne gre in to je tista druga, dodatna, dobra plat, gledano seveda z strani držav, ki se rešujejo, ker jim to ne poveča zadolževanja. Zdaj, nekateri so to rešitev komentirali z besedami, zdaj končno je tudi Evropska unija krenila po poti Združenih držav, to je način, kako se tiska denar. Dobro, jaz predlagam, da pogledamo oglase in potem gremo še na nekatere ukrepe, ki so jih tudi v Evropski uniji oziroma ki jih nameravate sprejeti, mislim, da prihodni teden za rast gospodarstva. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če nadaljujemo tam, kjer smo prej ostali, voditelji članice Evropske unije so približno mesec dni nazaj so se dogovorili tudi za takojšnje ukrepe za rast in namenili temu okrog 120 milijard evrov. Do končnega dogovora o tem paktu za rast in delovna mesta še ni, ampak okoli 120 milijard evrov za rast delovnih mest naj bi Unija zagotovila s to dokapitalizacijo Evropske investicijske banke za 10 milijard evrov. Mislim, zdaj, kolikor vem, na naslednji seji boste sprejeli tudi paket ukrepov za rast gospodarstva. Ali lahko v bistvu poveste, katere so ključni ukrepe, ki jih bo Slovenija, ki jih boste pripravili pred temi, bi rekel, parlamentarnimi počitnicami? Ja, držina, vlada je ta paket z izjemo tega zakona o holdingu že sprejela in je pač ta paket v državnem zboru. Državni zbor pa bo seveda na naslednji seji, naslednji teden, ta paket obravnaval. Gre za eno najpomembnejših sej državnega zbora nasploh. Tudi zaradi fiskalnega pravila? Ja, sej. To je tudi del tega paketa, ker s sprejetjem zlatega fiskalnega pravila v ustavo si Slovenija bistveno izboljšuje svoj mednarodni javnofinančni položaj. Ni posamičnega ukrepa, ki bi lahko bolj izboljšal slovenski mednarodni finančni položaj, kot pa je ta posamični ukrep. Prej smo govorili o tem, da je ta pribitek na slovenske obveznice prerastil to magično mejo. Zdaj, prvič je znatno padel januarja letos, kmalu potem, ko je bil zelo visoko. Takrat, ko je bil tisti famozni sestanek Vili Podrožnik, ki ga je sklical še prejšnji predsednik vlade, ko so vse parlamentarne stranke dale izjavo, da smo za vpis zlatega fiskalnega pravila v ustavo. To je bil po treh letih en tak velikanski pozitiven signal našim partnerjem v Evropski uniji, tudi, če hočete, čeprav zelo nerad uporabljam to frazo, finančnim trgom. In od takrat naprej velja v Evropi, da v Sloveniji vlada politično soglasje za ta korak. Zdaj, ta signal se je še dodatno utrdil s tem, ko smo med prvimi ratificirali fiskalni pakt, kjer smo se zavezali, da bomo to naredili. Slovenija je ratificirala, mislim, da je 70 poslancev glasovalo za ratifikacijo, da bomo v rokih, ki so tam pač postavljeni in se iztečejo naslednje leto, to naredili. Mnoge države so pa to že naredile, še posebej tiste, ki si želijo čim prejšnje izboljšave
svojega mednarodnega finančnega položaja. In jaz si ne predstavljam, da bi to zato fiskalno pravilo, potem ko je prestalo 3 dvotretinske glasovanje v državnem zboru, potrebujemo samo še eno glasovanje, naslednji teden pač padlo. Ne. To bi pomenilo, da se je Slovenija pravzaprav odločila za predčasne volitve, ker po našem ustavnem redu ni možno v istem mandatu dvakrat glasovati o istem ustavno-revizijskem postopku, kar seveda pomeni, da bi morali dobiti nov državni zbor, da to naredimo, kar smo obljubili našim partnerjem in kar smo se tudi sami zavezali. Ne. Da ne govorimo o tem, da bi to zelo zakompliciralo vse te reševalne ukrepe, ki jih tako ali drugače sprejemamo. Ne. Kajti, za Slovenijo je to bolj pomembno, kot je za Italijo, pa Italija to že naredila. Je bolj pomembno, kot za Španijo, pa je Španija to že naredila. Zakaj? Zato, ker smo mi to obljubili, to je že prejšnji predsednik vlade obljubil, in ker je šlo sporočilo v svet, da je doseženo politično soglasje. Nihče ne bo razumel, da se je pa ena stranka premislila zaradi takšnih ali pa drugačnih razlogov. In gledajte, mi smo, Slovenija je leta 2009, ne, ko smo prvič imeli proračunski primanjkljaj preko 6%, prišla v ta spremljevalni mehanizem Evropske unije in smo morali pripraviti nek program sanacije, preko katerega bomo zmanjšali ta proračunski primanjkljaj. In Pahorjeva vlada je to takrat poslala v Bruselj. Vendar tega nismo realizirali. Leta 2010, ne, smo ponovno imeli proračunski primanjkljaj še enkrat večji od dovoljenega, se pravi preko 6%. In je Pahorjeva vlada ponovno poslala program sanacije v Bruselj. In tudi tega nismo izpeljali. In potem je prišlo leto 2011, ne, ko smo imeli ponovno proračunski primanjkljaj preko 6%, se pravi ponovno še enkrat večji od dovoljenega. Ne. In rekli so naši partnerji v Evropski uniji, oprostite, no, tretjič ste obljubili isto, kdo vam bo še verjel. Zaradi tega je bilo to sporočilo, ki je šlo potem januarja, da pa je slovenska politika se vendar poenotila, da se ne bo brezglavo zadolževala še naprej, da bo ukrotila te primankljaje, da bomo uravnotežili proračun tako pomembno. Ne. Končno, ne, so rekli, nekaj resnega se je vendarle začelo dogajati v Sloveniji. Ne. Zdaj, če zdaj tukaj pademo na tem testu, ne samo, da se bo cena denarja za nas dolgoročno zelo podražila, tudi naša verodostojnost bo bistveno manjša. To je prvi korak k predčasnim volitvam. Ja, to je zanimivo, kar pravite. To se pravi, vi, če vas prav razumem, nočete tvegati izgube verodostojnosti in ne bi bili pripravljeni bistvo prevzeti odgovornosti, če to zlato fiskalno pravilo pade, recimo, v prihodnje. Ne, lej. Vlada sama prevzema vso odgovornost v okvirih in v razmerju moči, ki jo ima, enako koalicija, ampak koalicija nima dvotretinske večine. Tokrat morajo odgovornost prevzeti vse parlamentarne stranke in videlo se bo po izpisku glasovanja, kdo misli resno s tem, ko govori o tem, kar piše končno tudi v ustavni prisegi, da bomo delali za blaginjo Slovenije, in kdo ne misli resno. Ne. Večjega testa doslej v slovenski parlamentarni zgodovini še ni bilo. In to je za vas tako pomembno glasovanje, da mislite, da bi težko vlada, ta koalicija ostala do konca, če to ne bo sprejeto, če vas prav razumem, mislim. Ne. Tehnično, ne, je pač potreben nov državni zbor, če hočemo izpolniti našo zavezo do naših partnerjev, zdaj pa, gledajte, ta ali pa kakšna druga vlada, ne, mi potrebujemo Evropsko unijo, ne. Bolj kot Evropska unija potrebuje nas. Mi potrebujemo Evropsko centralno banko za zagotavljanje likvidnosti naših bank. Mi potrebujemo, če hočete, kohezijska sredstva iz naslednje evropske finančne perspektive oziroma iz naslednjega evropskega proračuna. To so naša
skoraj edina investicijska sredstva v naslednjih letih. Ne. Vse to je lahko pod vprašanjem, če mi teh zavez, ki smo jih sami dali, ne bomo izpolnjevali. Ne. Ne bomo edini, ki bomo prišli pod ta pritisk. Tako da, ko bo enkrat na eni strani možnost, da ne, nam nekdo pomaga in na drugi strani odločitev, da se razpusti parlament in se stavi novega, ki bo vendarle upisal zlato fiskalno pravilo v ustavo, bo sicer najprej veliko govorjenje o floskul, o suverenosti in mahalo se bo spet s kakšno zvezdo in tako naprej razglašalo zlato fiskalno pravilo za razrednega sovražnika, ne, kot smo že slišali, ampak na koncu ni dvoma, kakšen bo rezultat. Ne. Ljudje v Sloveniji enostavno nima druge vendarle izbire. Vedo, ja, kaj je za nas dobro in kaj ni dobro. Ne. Zdaj, če se zaustavimo še malo na koaliciji, ne, precej je bilo hude krvi okrog te državne proslave, precej vročih izjav, tako strani Desosa oziroma gospoda Rjavca. Ne, v bistvu tam se precej se špekulira o dogajanju v tej stranki, ali ima kontrolo gospod Rjavc, mislite, da lahko katera od koalicijskih strank v tem trenutku odmakne podporo sedanje koalicije? No, jaz mislim, da je treba predvsem obsoditi se te pritiske, ki se od zunaj vršijo na katerokoli stranko, ne, v Sloveniji. Ko skuša nekdo drug, pa naj bo to Zveza društev upokojencev ali pa kakšen sindikat ali pa kdorkoli, odločati na mesto legitimnih organov neke stranke. Ne. In ti pritiski se dogajajo. Za pač razumevanje te situacije je mogoče potrebno z nekaj besedami poseči v tako krajšo analizo, zgodovinsko analizo, ki pokaže, da je v Sloveniji še vedno, ne, obupen poskus, da se ohrani nek sistem, ki smo ga imeli pred letom 91, pred Prvo republiko, ko smo imeli nek centralni komite, nek politični vrh, neko politično enopartijsko oligarhijo, ki je odločala praktično vsem. Ne. Za izvajanje teh odločitev pa je obstajal izvršni svet, zato se tudi ni imenoval vlada, ampak izvršni svet, ki je pač, če je šlo kaj narobe, če so zavozili kakšno investicijo, o kateri je odločila sicer partija. Sprejemo odgovornost. Odgovoren je bil pa Šinigo ali pa kdorkoli je pač bil. Ne. Zdaj, potem je ta način vladanja iz sence, ne, preko stricev, kot je temu rekel bivši predsednik vlade, v določeni meri zelo uspešno ohranil zadnji predsednik centralnega komiteja in prvi predsednik Slovenije, gospod Kučan, ki je ravno na enak način. Ne. Tam je bila neka vlada, glavno z gospodom Drnovškom, ki je pač morala reševati ekonomske in socialne probleme in je bila tudi za vse to odgovorna, ampak seveda, čim niso ravnali tako, kot so si želeli strici v ozadju, ne, je bil medijski pogrom, kakšna interpelacija, kakšno stranko so potegnili iz koalicije in so bili ponovno pridni. Ne. Ni slučajno, da je, recimo, gospod Pahor, ne, v prejšnjem mandatu, čeprav ga je to zaledje pravzaprav postavilo na položaj predsednika vlade, na neki točki pač izgubil živce, ne, in je razkrinkal to ozadje. Ko sem se jaz pogovarjal z, mislim, da predsednikom slovenske vlade skozi 10 let ali celo več, dr. Drnovškom, ko sem jaz prevzemal mandat, me je ravno na to opozoril. Ne. Je rekel, ti još prevzel neko vlado, ne, vlada bo za vse kriva, za vse bo odgovorna, ampak glavna oblast, ne, v Sloveniji ni vladi. Ne. So usporedne strukture, ki bodo skušale vplivati na odločitve vlade, ki bodo skušale vplivati na odločanje poslancev, ki bodo preko ene ali druge koalicijske stranke skušale kontrolirati vladno večino. Torej, izkušnja pravzaprav z gospodom Ropom, ki je bil 2 leti predsednik vlade, si o tem nisem govoril, ampak izkušnja vseh ostalih, ne, ki so ali pa ki smo bili doslej predsedniki vlade v Sloveniji, natančno takšna. Ne. Skuša se na nek način podaljšati sistem vladanja iz ozadja, ker se preko
tega, da se ima odločilen vpliv vsaj na eno stranko, ki predstavlja jeziček na tehnici, v koaliciji drži v šahu in predsednika vlade in vladne odločitve, koalicijske odločitve. Mediji v temu zelo sekundirajo in to se dogaja tudi zdaj. Mislite, poišče se neko pač stranko, na katero je možno vršiti največji pritisk in to se izvaja. Tudi to, kar se je dogajalo z poslancema Simšičem iz Desusa, pa pač tem drugim iz državljanske liste, je pač bil en tak poskus. Prvi korakec v tej smeri. Ne. Istočasno je bila ta afera z gospodom Meršolom iz Pozitivne Slovenije, tam je bilo zelo kratko vse skupaj. Ne. Gospod Meršol ni izstopil iz Pozitivne Slovenije. Ta dva pa sta se morala tako ali drugače zaradi pritiska javnosti umakniti iz svojih strank, če bi pa presojali njihovo krivdo, ne. Pa ne vem, če bi lahko gospoda Meršola iz tega izvel. Ne. Šlo je za izrazita dvojna merila, namen pa je seveda disciplinirati eno stranko in preko tega vplivati na večino v državnem zboru. Pa mislite, da je lahko ta vpliv uspešen oziroma da se zalome v bistvu v Desusu? Seveda je lahko uspešen, sej. Tudi v našem prejšnjem mandatu, če se spomnite, kaj sta počela dva poslanca Desusa, ko pač nismo vedeli, kje sta, ne. In je marsi kakšna odločitev v kritičnih trenutkih šla za kakšen glas skozi, se je to poskušalo, ne. In to je nekaj, kar je vsega obsojanja vredno, kar je nelegitimno. Slovenija skuša vladati tisti, ki nima nikakršne odgovornosti, ki niso dobili tega zaupanja volivcev, ki sebe predstavljajo še vedno kot neko avantgardo, ki mislijo, da je dovolj, da gredo na magistrat in ustanovijo neko stranko, da pa bodo že lahko še naprej vladali v državi brez volitev, tako kot nekoč potem še solijo pamet demokratično izvoljenim oblastem. In na to seveda medijska srednja ne reagira, ker je pač del tega projekta. Ne. V takšnih okoličnah je katerikoli vladi težko delati. Težko je delati tudi vladam, ki jih sami postavijo, ne. Kot se je videlo v prejšnjem mandatu. In stanje, v katerem smo danes, ne, je v veliki meri posledica tudi teh, bom rekel, mračnih sil, ki skušajo Slovenijo tako ali drugače vračati po načinu urejanja odnosov v čas pred demokratizacijo in osamosvojitve. Pa lahko ste bolj konkretni, recimo, kdo personalno po vašem ima največji vpliv na to? Enega od teh ste citirali in to, ta niti ne skriva te svoje želje. Ne. Kaj pa, kako pa ocenjujete te prve napovedi interpelacije oziroma celo razmislekov o konstruktivni nezaupnici vladi? Poglejte, če bi bila sedanja opozicija sposobna sestaviti vlado, potem ne bi potrebovala konstruktivne nezaupnice. Ne. Bi jo lahko sestavila, pa je ni. Slovenska demokratska stranka, niti jaz osebno, nismo naredili najmanjšega koraka, da bi kakorkoli otežili gospodu Jankoviću, da sestavi vlado. Ne. Jaz osebno sem si celo želel, da bi mu to uspelo, ker sem vedel, kaj čaka to vlado in vsak dan, ki mine, mi je še bolj žal, da mu to ni uspelo. Glede na to, da zdaj mi rešujemo neko močvirje, ki so ga tisti strici, ki so prišli na magistrat, pravzaprav zakrivili. In mislim, da bi bilo prav, da bi to nekdo drug reševal, ampak ta ali ni bil sposoben tega narediti, ali pa je šlo za še eno poniglavo tranzicijsko špekulacijo. Kako pa mislite, da bo šel ta, mislim, da bo res vložena interpelacija proti, v bistvu mislim, da se napoveduje proti trem ministrom, oziroma koliko ima sploh možnost nek poskus neke konstruktivne nezaupnice, brez da bi se temu priključila kjera od koalicijskih strank ali Desos ali pa gospod Virant? No, recimo. Matematično nima tako poskus nobene možnosti, kakorkoli računate. In se tudi ne računa na večino brez večine. Ne. Zato se tudi pač od zunaj najeda, ne, posamične koalicijske stranke. Ni pa namen zrušiti vlado takoj, ne, ker ta vlada dela stvari, ki jih je pač potrebno narediti in z njihovega vidika je seveda zaželjeno, da mi naredimo te stvari, ne, da ob tem
pokasiramo čim več negativnih reakcij, ko bo pa vse to narejeno, pa se bo šlo intenzivno na to, da se to vlado zruši. Ne? Zagotovo ne pred predsedniškimi volitvami. Dobro, zdaj, mogoče še komentar današnje odločitve gospoda Jelinčiča, da ne bo šel na predsedniške volitve. Kako komentirate? Zdaj, podrobnejših razlogov ne poznam, zato težko komentiram. Ne? Se pa spominjam rezultata po prvem krogu pred 5 leti, ko je bil gospod Jelinčič četrti, ampak ni veliko zaostajal za ostalimi tremi. Ne? In tam bi drugačna razporeditev nekaj 10 000 glasov lahko pripeljala do popolnoma obratne situacije. Lahko bi v drugi krog šla gospod Peterle in gospod Jelinčič. Ne? Samo nekaj 10 000 glasov bi se drugače prerasporedilo. Ne? Tako da predsedniške volitve so precej odprta stvar in so zelo pomembne. Ne? Tudi z vidika tega, kar sva prej govorila, ta predsedniška funkcija je ena od pomembnih orodij za to, da se skuša vladati na način brez odgovornosti, tako kot pred letom 1990. Mislite, da bo te predsedniška kampanja obremenila, v bistvu, recimo, predvsem jesen ali pa ta finale, v bistvu jesenski, ki se bo začel takoj po parlamentarnih počitnicah? Je odkrito rečeno, ne? Jeseni čaka Slovenijo toliko težkih, napornih odločitev, ne? Toliko trdih orehov, ki jih bo treba stret, da bodo že oktobra, kot sem dejal prej, tele polemike, ki so zdaj okrog raznih proslav in privilegijev in tako naprej, zgledale kot vihar v kozarcu vode. Ne? Nismo iz krize, naredili smo en majhen korak z zakonom o uravnoteženju javnih financ, ta korak je moralno velik, zato ker smo ga uskladili z socialnimi partnerji, ker je bil usklenjen pakt med vlado in državljani, ne, ki ga nekateri pač nočejo videti, ampak smo še daleč od tega, da bi bili blizu površine in da bi lahko normalno dihali svež zrak. Ne. Še veliko bo treba storiti in jeseni. Jaz samo upam, no, da ne bo vse koncentriran na umetne teme, ki bi jih dolansiral ob predsedniški kampanji, ampak na dejanske probleme. In želim si tudi, da bi Slovenija enkrat dobila predsednika, ki bo tako, kot se dogaja v drugih evropskih državah, sposoben nagovoriti državljane in reči, da je pač nekatere stvari zaradi prihodnosti nas, pa tudi naših otrok in prihodnjih generacij, enostavno treba narediti, ne? Ne pa da govori državljanom, da Slovenija itak še ni preveč zadolžena in da je manevrski prostor še velik, da lahko malo dvignemo davke in tako naprej. Ne? To bistveno otežuje razmere, v katerih deluje vlada in to tudi bistveno, to delo te vlade bistveno teže od dela, ki ga imajo vlade v primerljivih evropskih državah, kjer ta državna politika vendarle sodeluje pri takšnih stvarih. Zdaj, sicer smo že to komentirali, ampak zdaj le gospa Spomenka Hribar se je oglasila in tudi gospod Bocon, predvsem v zvezi z temi izjavami okrog izbrisanih in gospa Spomenka pravi, da gre za arogantno in nesramno govorjanje pripadnikov aktualne oblasti in da se uresničuje nek, kot je bilo napisano, Majerjev program, da bodo desnica bo pobrala bočevske pokojnine in tako zdaj, mislim, kako komentirate. To je popolnoma irelevantno. Ne? Gospa Hribarjeva je bila poslanka v državnem zboru, ki je sprejemal tisti zakon, na podlagi katerega je bilo potrebno urediti status tujca. Jaz osebno s tistim zakonom nisem imel nič. Ne. Sem bil minister za obrambo, ki se s tem ni ukvarjal. Niti nisem vedel, da je bil zakon sprejet, ker sem imel druge skrbi. Če bi se hotel iz tega izvleč, bi mirno rekel, prašte druge. Glede privilegijev pa mislim, da se je oglasila napačna. Ne. V Sloveniji obstaja, mislim, da nekaj ljudi, ki se je upokojilo po nekem zakonu, ki ga je potem ustavno sodišče razveljavilo.
pred 50 letom starosti, če se ne motim, z minimalno delovno dobo, z privilegiranimi dodatki ob pokojnini in gospa Spomenka Hribar je ena od teh. Jaz bi prosil, če nam lahko režija pokaže rezultate glasovanja, še tole pokomentiramo, in sicer ali ste za ukinitev privilegiranih pokojnin, mislim, da je 80% za, ne 12%, kaj pravite, na, mislim, večina je vendarle očitno za, za ukinitev teh pokojnin, ki pač ne izvirajo iz dela oziroma iz pokojninskega. S tem, da jih žal nismo ukinili, ne? Gre samo za določeno znižanje teh dodatkov pri pokojninah ali pa izjemnih pokojnin, če hočete, in je že zaradi tega tako velik kraval. Ne? Ko sem dejal že prej v pauzi, ko smo gledala reklame, ta razprava je za večino ljudi v Sloveniji žaljiva. Ne? Zagotovo je žaljiva. Ta protest, ki včeraj pred vlado, je po moje žalitev za 370 tisoč upokojencev, ki so delali polno delovno dobo, plačevali prispevke, danes pa dobijo manj kot 600 ali pa celo 500 evrov pokojnine. Ne? In vidijo tam nekoga, ki se prepira za to, ki bo namesto 2000 zdaj dobil 1400 evrov. Ne? To je enostavno, res ni higienično, no, če uporabim nekoliko neprimerno besedo. Zdaj, če vas še glede na to, da so pri koncu, kakšne kako bo delovala vlada v teh parlamentarnih počitnicah, ki se začnejo drug teden, ali bo vlada v bistvu sploh imela letos počitnice pravzaprav? Zdaj, kot že rečeno, naslednji teden, ko ne bi že bile parlamentarne počitnice in državni zbor sploh po poslovniku ne more imeti redne seje, bo izredna seja, ker se bodo sprejemali izjemno pomembni zakoni, to bo ena najpomembnejših sej v zgodovini slovenskega parlamentarizma sploh. To bo zelo vroče poletje, kar se tiče sprejemanja vročih odločitev, tako kot ta studio skoraj. In seveda vlada ne računa na neke resne dopuste in počitnice. Bo nekaj tednov, ko bodo samo dopisne seje, vendar pa bomo v tistem času pripravili tretji paket za rast, ki ga bo vlada predlagala jeseni. Dobro, jaz se vam zahvaljujem za ta izčrpen pogovor. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.